Slovenija se uvršča med države z velikim lesnim potencialom. V ljubljanski urbani regiji kar 58% površine pokrivajo gozdovi. Imamo torej zadostne količine kvalitetnega lesa, mizarska znanja in razvito oblikovalsko stroko. Kar resnično potrebujemo, so novi poslovni modeli, ki bodo lesno industrijo povezali z oblikovalsko in marketinško stroko na način, da bomo iz lesa ustvarjali produkte z visoko dodano vrednostjo. Na regionalni razvojni agenciji pa seveda delujemo na način, da potenciale spremenimo v resnične poslovne uspehe posameznikov, gospodarskih družb in regije kot celote. Naš regionalni center kreativne ekonomije že načrtuje nove poslovne verige, nove poslovne povezave, ki bodo povezovale ustvarjalce kreativnih industrij s gospodarskimi družbami. Povezovanje oblikovanja industrije je izredno pomembno pri razvoju novih izdelkov za svetovna tržišča. Razvojni zavod Ljubljanske urbane regije in oddelek za oblikovanje pri Akademiji za likovno umetnost so povezali in skupaj nekako nastavili izhodišča za projekt, oblikovalski projekt Novi proizvodi za podjetnike Ljubljanske regije. Projekt je potekal po ustaljenih praksi oblikovalske delavnice z briefingom, ki smo ga predstavili študentom. Naredili smo ga v sodelovanju z ekonomskim inštitutom. Smo generirali pač določene ideje, kasneje smo jih preverili z proizvajalci in predstavili v mesecu maju idejne projekte v mestni hiši v Ljubljani. Zdaj po nekaj mesecih so v okviru sejma Ambient predstavljeni prototipi in tu je nekako ta prva faza tega razvojno-raziskovalnega projekta gotova. Pričakujemo odziv tržišča in potem sledi nadaljna pot, nadaljni razvoj in pa plasman na tržišče. To je pač običajna pot, kako pridemo lahko do novega izdelka in seveda oblikovanje igra tukaj vedno bolj in bolj pomembno vlogo. No, v tem pilotnem projektu smo sodelovali 3 raziskovalci z Inštituta za ekonomska raziskovanja. Poleg mene sta bila to še kolega Damjan Kavaš in pa še posebej Matej Koren. Naša vloga v tem projektu je bila, da podjetja, ki sodelujejo, analiziramo z tržnega vidika, in sicer predvsem v smislu njihovih prodajnih rezultatov in pa poznavanja potrošnikov. Namreč take tržne analize so tudi sicer eden od pomembnih inputov v procesu razvoja novih izdelkov. Nam je v takšnih projektih, ki imajo povsem aplikativne rezultate, vedno v veselje sodelovati. V tem primeru je sicer šlo za projekt v relativno majhnem obsegu, vendar pa se v takih interdisciplinarnih procesih vedno lahko veliko naučimo drug od drugega, če imamo seveda željo. Če mi damo 200
pa stranica, da je to 225, vse skupaj. Zdaj sem mogla. Imamo prej, ampak toliko drugače ni pa še. Rezultat je pa pač ta, v bistvu, da so prišli ven v bistvu zelo atraktivni produkti, ki jaz mislim, da na same ambient bojo opozorili na nase in da zaradi tega bojo povečali v bistvu uspešnost podjetja na tržišču. Ker je pač cela zasnova prilagojena čim cenejši proizvodnji, se pravi enotnim sestavnim delom, čim boljšemu izkoristnju materiala in tako naprej. Jasno pač ob načrtovanju je prišlo še do dodelave, izboljšave obstoječih produktov, kar se tiče se pravi ergonomije, kar se tiče prilagodljivosti otroku glede na različne velikosti. In pa seveda cilj je bil tudi ta nares stvar, ki je bolj vzdržljiva, bolj robustna od ostalih konkurenčnih produktov. Podjetje sem spremljal že prej na pohištvenem sejmu in so se mi tudi njihovi izdelki zdeli zanimivi. Zato sem se bolj odločil, da sodelujem z njimi čisto iz preprostega razloga, ker smo nekako tudi moja filozofija oblikovanja se mi je zdela dost podobna njihovi. No. Tako da sama ideja za TV v marcu izhaja iz pač teh surovih, neobdelanih tramov. Preprosto zrežemo noter lukno, strani sem dodal neke predale, skrite, vse skupaj pa se pač zaključi s temi kovinskimi nogami, ki nekako objamejo in zaključijo izdelek. Ideja za poslov Old Heavy Die Hard izhaja iz tega, da so v hran njihove klasične standardne okvirje, samo da se jih pač malo upgrade z nekim novim likovnim elementom, ki je pa malo tako baročen, iz tega tudi ime, zaradi tega, ker to je pač tisto, kar se vsake tog cajta pojav, pa zna biti zmer zanimiv. Pri tem projektu sem delal za dve podjetje, se pravi za podjetje Špac in za podjetje Debevec. Pripravil sem tudi dva projekta. Pri Debevcu sem naredil prilagodljivo sedežno garnituro, katera se sestavlja na tak način, kot si sami želimo. Pač vsi elementi so zase in se dajo prestavljati, stranice se dajo nastavljati. Pri Špacu pa prilagodljivo otroško sobo. Zdaj do ideje sem prišel na ta način, da pač recimo v tem času, ko se selimo, oziroma recimo tudi v študentskem obdobju, ko se menjuje stanovanja, se pač pride v različne prostore in tam je treba prilagajati se prostoru. Za podjetje Špac d.o.o. sem izdelal klubsko mizo. In v bistvu izhodišče te klubske mize je bil problem. Klubskih mis imamo na trgu malo more in zdaj v bistvu kaj ti se dodana vrednost oziroma zanimivost pri same mizi. Ne? In isto za klubsko mizo se je pač naredila neka taka poza, ki je popolnoma neugodna za kakršnokoli upravljanje, kakršnokoli dejavnost. In preprosta rešitev in odgovor na ta problem je, da sem v bistvu to površino naredil dvižno. Se pravi, da tisti, ki uporablja to mizo, si lahko približa to površino in normalno operira na sami mizi. S pohištvom oblikujemo različne ambijente, s pohištvom si najlažje ustvarjamo tudi svojo podobo sveta, s pohištvom torej pokažemo, kakšno prostorsko kulturo imamo in kako jo gojimo. Poleg tega za pohištvo je pohištvo tudi eno od pomembnih gospodarskih panog. Za sodelovanje smo se odločili zato, ker v podjetju imamo sicer zelo dober razvojni oddelek, smo odlični na tehničnem področju, če treba nekaj tehnično razviti. Medtem, ko nam je vedno malo primankovalo kakšne nove kreative in smo videli v tej pobudi, kjer študenti likovne akademije, ki so polni novih idej, svežih, se nam je zdela odlična ideja. Zato smo se odločili za sodelovanje in smo tako kot smo pričakovali, da bojo študenti sigurno pogruntali kaj novega, drugačnega, nekaj, kar nam ne bi prišlo na misel. Se dejansko tudi v praksi to zgodilo, da smo dobili čist nove, čist sveže ideje, katere bomo z veseljem, vsaj nekatere od njih, naredili prototipe, potem pa končen
sodnik o kvaliteti tega dizajna, bo pa prav kupac in tukaj se nam pojavlja odlična priložnost na pohištvenem sejmu, kjer bo razstava, kjer bo to veliko ljudi videlo in bomo dobili povratne informacije od končnih kupcev, potencialnih pravzaprav kupcev za te izdelke, se pravi na koncu vsak izdelek presodi trg. Všeč mi je bila ideja, da se pride do nekih novih idej od študentov, v bistvu neobremenjenih idej s tržiščem, ne? Pa bo tudi fajn, ker so zraven strokovnjaki iz trženja, ko dobre ideje ni še garancija, da se proda. Ne? Res prišli smo do dobrih rezultatov, ne? Zanimivih izdelkov, nekaj bomo realizirali, pa ko jih bomo dali na sem, pa bomo pa videli odziva. Ne? Rač danes je bil že dober odziv od ljudi, ne? Na razstavi. Za sodelovanje smo se odločili zato, ker smo relativno mlado podjetje, iščemo takšne tovrstne natečaje, kjer lahko se podjetje pokaže, kjer najde priložnost za sodelovanje. Z Akademijo za likovno umetnost smo najdeli neko skupno točko, študenti, Manca, Blaž in pa Dejan so bili pripravljeni, so se najdeli v našem podjetju in najino zgodbo o samem lesu pelati naprej, jo prepelati na tak nivo, da so pripravili izdelke, nad katerimi smo navdušena. Zato je bila to tovrstno sodelovanje res ena pozitivna izkušnja. Najprej bomo skušali prototip še zboljšati in napake, ki so vidne zdaj, jih bomo probali popraviti. Pol naprej bomo šli pa v serijo oziroma kukor bo zanimanja za ta produkt. Glede na uspeh projekta, ki je tudi za naše podjetje prinesel nekaj zelo zanimivih izdelkov, bi se za tako sodelovanje sigurno ponovno odločili.